Torej, regeneracijski trening, čemu boste danes morda posvečali pozornost? No, se pravi, niti 48 ur še ni po tekmi in dejstvo je, da še vedno sicer z nekimi taktičnimi istočnicami za jutrišnjo tekmo, ampak v tem, da poskušamo igralce čim bolje regenerirati in pripraviti za nov izziv. Tudi zato morda ni zvečer treninga na Belfastu, zakaj ste se to odločili čisto tako? Ne, to je, kot zanimivost. To je stvar novega reprezentance in to razlagati, nekdo bi razumel, nekdo bi iz tega zopet filozofiral, mogoče malo preveč. Tako smo se pač odločili in mislim, da imamo tu boljše pogoje, več časa, da se v miru pripravimo. Mir, koncentracija, fokusiranost je v tem momentu zelo dobrodošla. Kakšno pa je morda zdravstveno stanje? Komu so postili, je tekma postila največje posledice? Danes po treningu bomo videli, kdo lahko igra, kdo ne. Jasno je, da se od te težke tekme proti Finski poznajo določene posledice, ampak da je bilo nekaj večjega, ni, izhajam iz tega, da bomo pripravljeni za tekmo proti Severni Irski. Ja, vem, da ne radi govorite o drugih, pa tudi o sebi, ne, pa vse nam je zanima, ne, v enem letu se je marsikaj spremenilo. Kako ste vi vse to doživeli zdaj od tistega Beograda pa do zdaj, če lahko malce osebno pogledate? Vse ste že povedali, da ne rad govorim o tem in ne rad ne ostane tudi zdaj. So določene zadeve, ki so šle na bolje, so nekatere stvari, ki jih lahko še bolje napravimo. Razmišljamo o sebi, imamo svojo pot, veseli nas podpora, ki jo imamo s tribun, in veseli nas, da bo tudi v Belfastu nekaj naših navijačev, ampak od nogometa lahko živiš samo, če gledaš naprej, če si dovolj objektiven in pa trdno z obema nogama na tleh. Vsaka euforija bi bila seveda pogubna oziroma pač imaš dosti manj šanse. Jaz sem pač človek, ki poskušam biti realen in vse to skušam prenesti tudi na fante. Ja, takrat smo govorili o tej odgovornosti. Kaj se je tu morda sprejelo pri tej odgovornosti? Morda, sem povedal, da je dovolj bilo tisti tekmi povedanega, ne, tudi narejenega. Jaz mislim, da vidite, kaj se dogaja za reprezentanco, ampak iz tega ne mislim delati do mene niti euforije, tako kot takrat nisem delal tragedije, kdo je odgovoren v določenem momentu, se ve. In rad imam hierarhijo izven igrišča in hierarhijo na igrišču.